Dobro došli na Ocvirki podcast. Hello. Hello. Glasno. Lepo pozdravljeni gledalci v novi Tako epizodi, je. v 5. epizodi Ocvirkov. Danes z vami je 2 ocvirka, jaz in ta drugi ocvirek tam na dnevni strani. Ti si pa zgovoren danes. Dame in dobrodošli. Dan in dobro. Top. Danes z vami gospodje. Florian, kaj boš danes Kaj si povedal danes kaj lepega? pojedel? Pojedo? Jajca seveda, ker imamo domača jajca. A ti vsak dan ješ jajce? 18% po mojem dni v mojem življenju. V redu. Ja, zelo dober vir so holina, ki je za dobro delovanje možganov in beljakovin. Koliko beljakovin pa je na jajca, pa koliko je kalorij na Mislim, da jajca na poprečno? srednje veliko jajca je 6 gramov beljakovin. Ne vem pa, Ja. kalorij je pa najbrž 60. Najbrž sem rekel premalo, to pa nisem ziher. Ok. Tako da jejte jajce, da vam mišice zrastejo zdajce. Zdaj pa nekaj malo o zajtrku. Zelo lepo. No pa jaz sem prebral eno knjigo. Dej čak prvo, Kva? A ja, ne. povej še, jedel sem pa jajce A ja. s tuno. Kaj si pa ti jedel? Jaz nič. Umešane jajce. Nič Nič nisi nisem jedel, ti jedel. si zelo nejed. Zelo ne. Razen, ko je na voljo veliko. Ko je na voljo. Ne glede na to, kdaj se zbudim, bom po moje jedel vse, ne vem. Zjutraj mi tak ne paše jest, bi mogel pač res na silo se potruditi, tako da jem pa ponavadi prvi obrok 3, 4 oziroma malo prilagodim tudi pol temu, kdaj pride Urška, pa pol skupaj jeva. V bistvu festaš. Ja, načeloma, ja. Oziroma Zdaj sem že spil, se zdaj sem spil postiš. tole, ki ima nekaj kalorij, tako da... Ja, kva pa je tole. A jaz sem pa, veš kaj sem zdaj spil, zdaj imam iz otoka Šolte imam olivno olje za dobro in si naredim včasih zjutraj, stisnem si pol po možnosti bio limone, pa si dam pa žlico olivnega olja pa kajenski paper. Malo kaj na svetu za poslušalce za nakup kvalitetnega olivnega olja. Če imaš kakšne Posebej, metrike. ja zdaj razen, da gledaš certifikate, da je ful kvalitetno. Najboljše, če poznamo pridelovalca, ne? Mislim zdaj, oziroma jaz sem pol, zdaj tega na Šolti smo kupila dve različni olivni olji. Sem prav to? Ja. In eden je bil od enega domačega pridelovalca, ko imaš napis za cesto, pa ga pač probaš, pa pač če grenko je načeloma v redu, ne? Oziroma, če malo peče, pikantno. To sem mislil, To si mislil. da je menda dober indikator kvalitetnega olivnega olja, ta v bistvu Pikantnost. pekoč poprast občutek v grlu, ko ga ja. pogotneš, da bi naj nakazoval na to, da ima veliko teh polifenolov, ki so Tako. ful zdravi. Teda, ja, no, če imaš šanso probati, no, da če plot tega smo vzela pač tako. Ni bilo zdaj na jolo, zato ko smo ga probala. Ta drugi je bilo pa najboljše ocenjeno šoltansko olje in ima neko nagrado Mater. svetovnega merila. Menda, no. Ja, pa verjetno valjda hladna stiska, no more biti. Ja, tako ja. Fajn je, da je v neki temni steklenici. Pa navadi vedno teče, ja, no, zdaj, če kupiš od nekoga doma, bo pač plastična flaša, ampak Ja, pa je fajn, da veliko. prestaviš, no, čim prej v temno Mislim, da steklenico. sploh če v trgovini kupiš, ko se to transportira, ker menda lahko svetloba, ne, UV, Tako. da pač oksidira že Tako. kaj noter tisto olje. Ja, tako da ni tako vseeno, kako olivno olje kupiš. Sploh recimo, mislim, da je taka stvar, ko velikrat ljudi zavede, ko pač, olivno olje je bolj zdravo, kot pa kjero drugo olje, kao zaradi pač osebnosti pa profila teh maščob, Tako. ampak velikrat imaš pa napisano gor čist na majhno mešanica Ja, evropski. rafiniranega Ali pa tako, in ja. oljčnega ali pa mešanica različnih olj. Mislim, Torej, v olivnih vsakem primeru, če kupiš iz trgovine, fajn, da malo prebereš etiketo, Ja, podrobni ja. tisk, pa iz kje prihaja. Ne? ja. Zdaj, če ga lahko dobiš, da je pač iz ekološke pridelave,
toliko boljš, pa da je res čim manj sort, pa da dejansko vidiš poreklo. Ker imaš recimo te fore, ko piše, da je slovensko olivno olje, pa piše, da je mešanca evropskih tehnov ali pa to. Da je fajn, da je res... Ti si šel pa še korak, da imaš pa tudi to, da piše, da je rafinirana mešanica oljčnih, olj in rafiniranih, tako mislim, da je celo. No, ampak ja, to fora, ja. Več ko je verov, več je prostor za, ne bom rekel napake, ampak kako šmuglanje. Tako je. Ne vem, če ni najen kolega Aljaž Pernik enkrat povedal, ne vem, nisem preveril tega, ampak da je kao zanimiva statistika, da Italijani menda izvozijo več olivnega olja, kot pa ga pridelajo. Ja, to je tudi kar zanimiva, ja. Zanimiva statistika, nekaj smrdi. Ja, bomo preverili. Tako da ja, jejte, pijte in kuhajte z olivnim oljem, ne pa ga preveč pregret, ker... Je pač olivno olje, to sem glih mislil zelo povedati, ko si ti končeval, da v bistvu ni namenjeno zdaj, da boš ti v olivnem olju cveril, je bolj, da ga uživaš hladnega, ali pa res za nekaj, ne vem, če boš jajca gor spekel, tudi ok, ampak ni pa zdaj to, da boš dunec pekel v olivnem olju, pa bolj kako drugo. Tako. Ali pa pač ne cvret, ne? Ja, to res ne. Pet v gostilno pojej duneca. Tudi pečica, ne. Čeprav jemen, da se tudi tukaj različna olivna olja, sam ne vem, kako je to razvito v Sloveniji, razlikujejo na podlagi tega, do kakšne temperature jih lahko uporabljaš. In da naprimer, recimo tudi ta grenkejša, kvalitetnejša olja, o katerih smo govorila, je jih skoraj škoda, da jih boš ti uporabljal za peko, ampak tako si rekel sveže, da si jih daš na zelenjavo ali pa pač sam ga zaužiješ, da pač je boljš kuhati z manj kakovostnim, ali kako bi rekel. No. Ja, pa manjkrat kuhati sploh z manj kakovostnim. Ja, splošno, da v bistvu niti ne cvreš velike poltone. Ne, meni se zdi, že na splošno nefunkcionalno cvreti doma, razen če zdaj res nimaš fritezo, pa to ful velika delaš, ampak to spet ni. Ja. Ki jih najbolj priporočljivo je boljš. Pica pa veliko olja gre pa... To sem mogoče buta slišim, ampak je res pa boljš, da greš pač tukaj, ko greš na leto, pač, da se ti zalušta nekaj cvrtega, pol greš nekam. Pa veš točen, kakva je ta temperatura, ko je še ok za... Ne vem. Stud nisem ziher. Vem samo to, da ima zelo nižjo to gorično in zaradi tega se tudi recimo ful prej začne dimiti, ko ga se grevaš. Ne? In pa v bistvu se že tvorijo škodljive snovi v tem procesu. Narediš več škode kot koristi. Tako da ga v bistvu niti ne bi smel preveč pregrevati. Nobenga for that case. Yes. Drugač pa lahko se pa zdaj premaknemo, ko smo se zdaj pogovarjali o cvrenju, da je veliko boljš baje na masti cvret, karkoli že. Tudi krofe recimo delajo, ba je veliko na masti in je veliko boljš kao. Zdaj je neko tako gibanje proti semenskim oljem. Pač seed oils, da so kao zelo slaba, ne? Zdaj tudi maščobni profil masti ni glih obetaven, ni to zdaj glih zdravo, ampak jaz sem na ta način vedno gledal, da recimo, če imam domačo mast, ali pa tudi, če vzamemo domač puter, ne, da vem, da je to ena sama sestavina, pa vem, kaj je vir, medtem ko pri nekem rastlinskem olju res nisi ziher, ko vse je lahko, kako ga kupiš v trgovini. Kreko, da je polče domače, to skoraj whole food. Ja. Ko dejansko veš, da je samo ena sestavina. Ali pa na cvirkih spečeš, ne. Kaj je to reklama že? Ja, to je pitch. Tako da ja, ni tako vseeno, kako maščobo zbiraš v svoji prehrani. Kaj sem še mislil reči, zdaj, ko si rekel seed oil, kaj pa če, no recimo, kaj je pa seed pri olivnem olju, isto se iz koščice dela, ne, ki je v bistvu seme. Ne vem če. Ne? A se ne iz plodov? Ja, sem se iznotri ploda je ta koščica, ne, iz koščice zraste. Je sama ne razkoščičijo oljke, preden začnejo delati olivno olje, po mojem. Pa se to pa stiska, ker ti ne moreš stiskati tistih koščic. Ne vem, kak je postopek. Bomo ga malo več raziskali, da ne bomo kakšen je postopek. Bederi govorila, degač pa
Če ima kdo kaj pojma o tem, zelo dobrodošlo. Tako, napišite v komentar, kako se proizvaja olivno olje. Olivno olje ali oljčno olje ali oboje prav? Mislim, da je oboje prav. Okay, ker so oljke pa olive, ja. Oljka je drevo. Oljčno olje je, če drevo stisneš, olivno pa če stisneš plodove. Če tiste lubje zraven poteraš. Pa koreninice. Ja, kaj pa, če bi spekel, naprimer, na bučnem olju, okej? Jaz mislim, da bi se hitro začeli. Jaz mislim, da to ima pa sploh nizko to gorično temperaturo. Pa je bučno olje zdravo? Mislim, preveč me vprašaš. Ker bučna semena sama po sebi so precej zdrava. Pač imajo velike Jaz mislim, da vsaj se moraš tukaj ustaviti pri tem, da pač osajne olje ima zelo majhna količina veliko kalorij in zdaj to v nobenem primeru ni zdaj fajn to jesti. Zelo koncentrirano je, ne moreš zdaj primerjati bučnih semen pa bučnega olja. Definitivno. Jaz mislim, da je bučno olje bolj za okus ali pa za barvo. Ja. Ker dela tudi narediš recimo mafine pa daš malo bučnega olja, on treba pač zeleni v sredini. Ampak veš, da recimo za bučno olje, da je to menda zelo slovenska stvar. Ja, bi si mislil. Jaz recimo, mi imamo apartmaje in ko smo dobivali kakšne goste iz tujine, je to v ful visokem procentu bila stvar, ki so si odnesli domov, ker jim je bila tako wow, da še niso kaj takega. Bi si mislil, ja. Ali pa da bi solato ali pa na paradajz si dal, da to jim je bilo res top, da še niso kaj takega videli. Jaz se dobro repanim. Ja, zatunkat. Zatunkat, ja. Jaz zelo rad to tunkam, no. Ampak ni tako dober, če je samo, ne? Ja. Moreš dati paradajz, ne? In mora pa tis sok, ko ti posoliš paradajz, ko ga malo spusti. Tiste je fajn. In pojel to potunkaš. Teč pa je bilo zelo zanimivo, mogoče en random fact iz, mislim, da konc osnovne šole, ko smo imeli kako bi to, ne vem, če je bil izbirni predmet ali bil dodatni predmet, poskusi v kemiji in je pač razlagala učiteljica, da so drugač delali veliko poskusov v kemiji. Ja. Sorry. Ne, da so, recimo, ko so kaj raziskovali, kako se obnaša recimo nafta oziroma to olje, ki priteče iz zemlje, v naravi so dosti za te poskuse primerjali oziroma uporabili bučno olje, ker se bej zelo podobno obnaša. Pa olje, barva podobno, pa podobno se prime. Zanimivo. Ampak to je zdaj zelo dolg nazaj, da to spet nekaj, kar malo na pamet govorim. V bistvu. Ja, lahko probamo. Recimo, ko so primerjali, kako se onesnažuje z nafto, ne, so za neke določene majhne dele, neke obale, recimo, uporabili bučno olje. Ne vem, če prav obale, no, pač. Se pravi, zelo majhen del. Ma pobrskala. Niso pa zlili verjetno 100 litrov bučnega olja. Če kak članek na to foro pa me dala v bajo. Zanimivo. Nisem to še enkoli slišal. Vsaj enkrat preveč. Tako je. Si kaj zanimivega prebral pred kratkim? Ja, skos, kaj. Si ti kaj? Ne? Zaključil. Jaz sem zdaj, to je sicer ena knjiga, o kateri bi danes mogoče malo spregovorila, ki sem jo začel brati že v bistvu ful dolg nazaj, pa sem jo pred kratkim spet našel, pa sem spet malo šel čez poglavje in se mi zdi to ena taka zelo zanimiva. Pa zelo pozitivno v bistvu naravnana, pozitivna za skupnost naravnana knjiga, no, tak sporočilna vrednost. In je to knjiga od gospoda Granta, ko je Adam. Adam Grant, ja. Tako. Naslov knjige pa je Daš, dobiš. Daš in dobiš. Najbrž daš in dobiš. Kak je pa angliški naslov, to si ti prej... Give and take. Aha, give and take, ja, v bistvu kar... No, ampak tako smo se premenili eden izmed teh boljših dobesednih prevodov, ki v redu izpadejo. Ja, marsikdaj Slovenci znamo zakomplicirati kakšne prevode. Bom sam tole izpostavil, da vem, da v osnovni šoli ko sem bil, tudi Harry Potter prevodi so zanimivi, ampak bil je ena komedija je bila, mislim, da je izvirni naslov Let's Glide Together. Ja, kaj so pa prevedli? Drkajva skupaj. Ampak mogoče zaradi konteksta filma, ne vem. Ja. Ampak kakorkoli. Čem že gre to?
Ne vem, nisem gledal Aj, nisi filma, gledal. ampak sploh Harry Potter, ko se je izpostavil, tam Ja, je tisti marsikaj sprevodi so res taki, ne. zanimivega. No. Rav, star, res tak. Mrlakenstein. Mrlakenstein. Mislim, da bi lahko nanizal vse te prevode, da bi se vsem lahko smejal, pa maj na koncu. Ja, prosti, povej. No, v glavnem, knjigi. daš, dobiš, pač ne bom zdaj šel čisto po poglavjih, imam pač par istočnic, pa bi se prav vsaki mogoče malo stavil, pa mogoče vsako malo predebatiramo za začetek. Gre pa v glavnem razdeli, bi rekel, na 3 tipe osebnosti ljudi. On veliko v glavnem govori to je v poslovnem prostoru, no, ker pa da ful nekih teh primerov, kako se to kaže pri poslovnežih. Pa nasplošno mislim, da je knjiga naravnana 80% na ta način, oziroma napisana za nekoga, ki se hoče izboljšati v poslovnem svetu. In zdaj, kaj lahko ti narediš. Za podjetnike, ja. Recimo, ja, v tej smeri, in pač on razdeli potem na 3 osebnosti, tako sem rekel. Ja, verjetno tudi za nekoga, ko je zaposlen. Tako je, ja, sigurno. Ni treba, da ja, ja. Ja, okay. Mislim, že tak, za nekoga, ki ga pač zanima, no, to je tak ne self-help. Ja, vse je. To ni še self-help. Tako, no, I guess. V glavnem razdeli na 3 tipe, bi rekel, na nek način osebnosti, in sicer na dajalce, na jemalce in pa na izenačevalce, da izenačijo. Ne? Dajalci, jemalci, izenačevalci. Izenačevalci. Okay. Jaz sem pa vmes rekel izničevalci. Izničevalci. Ti to je so Mrlakenstein. Ja. Pa naciji. Okay. Okay. Let it be. V glavnem, oni tako pač vsakega posebej opredeli, največ govora je pa tako pač o dajalcih, ne, in pa govori tudi o tem, zakaj je to dobro, in pač on pol čez teh 9 poglavij razlaga, zakaj je dober, pa na kakšen način je dober, pa da primere, tudi Abraham Lincoln je bil dajalec. On je menda ful dolgo rabo, da je prišel do položaja, da je bil predsednik Združenih držav Amerike. Jaz sem gledal film, pa ga moram še enkrat gledati. Nisem bil zadosten. A je njemu ful velikrat spodletel. Za ameriške zgodovine jaz tudi ne poznam tako veliko. Ampak mislim, ne vem pa zelo, če se prav spomnim, se film osredotoča bolj samo na tisto obdobje, ko je uspelo mu doseči to, da se je suženjstvo ukinilo. Okay. Ne vem, tako da nisem prepričan. Se pravi, da je pač se mogel ful pomatrati do tega položaja predsednika. Mislim, zdaj, ko bomo šla čez to, boš po moje povezal. Okay. Ne vem, če ima smisel. Pa ne bom zdaj že vse. Ja. V glavnem pol razdeli vsega posebej in pač razloži vse te 3 tipe. Ne, za dajalci, kot lahko si misliš, pač, kako bi rekel, so najdlje stran od ljudi, ki skrbijo sam za svoj rit. Torej, ful prizadevajo, da je tistim, ki so z njimi dobri, pa da jim pomagajo, tako zelo nesebično. In pač primer tega je recimo, ne vem, ko nekdo rabi tvojo pomoč, ti brez tega, da hočeš nekaj v zameno, mu pač pomagaš z nečim. Altruizem je to, da nesebično pomagaš drugim. Ja. Mislim, on tudi pol omejitev, no, ampak do tega malo kasneje. V glavnem to, pa imaš jemalce, ki to so zdaj ti, ki lahko rečemo po naše, da skrbijo sam za svoj rit, ne? Čim več za mene, pa jaz dam čim manj, ne? Pa imaš pa izenačevalce, to so pa v bistvu ljudje, ki pa ki je pač njihova glavna skrb v tem aspektu je, da pač toliko, kar dajo, želijo pol dobiti nazaj in pač recimo njim se ful zdi hiter, kakva stvar pol sebična, pa zelo preračunavajo, ne? To lahko tudi, to bomo mogoče tudi doskrat še omenili, da pač recimo jemalci pač preračunavajo vse v to smer, da bojo oni dobili čim več, ne, se dajalci pa sploh ne, pač gledajo sam v dobrobit in se ne ukvarjajo s preračunavanjem. A si misli nekaj vprašati, ne? Ne. Aha. Ok, to je precej jasno. Bolj me zanimajo izenačevalci. Izenačevalci. Jaz mislim, da je večina ljudi, ne bom rekel to. Mislim, da je še lažje za razumeti izenačevalce. Okay. Že recimo, če imaš izmenjavo nekih dobrin, ti daš meni, jaz bom zdaj poskrbel, da bom dal tebi isto nazaj in obratno. Okay, če priješ tih meni na obisk, pa jaz dam tebi, ne vem, ko ti naredim čaj ali kavo, bolj ko prej taj bom pričakoval, da dobim
najmanj to, ne najmanj to, isto to, da ima reči isto to. In če ne dobim pol, bom si mislil, kaj je slabega od tebe. Ja, pa na drugi strani je tudi ona oseba, ki si ti, če je izenačevalc, verjetno, ki si ti, ko je bila pretep na obisku postrego čaj, pol, ko priješ tih njej, si reče, zdaj moram pa jaz njemu tudi dati, ker je on dal men. Medtem, ko zdaj dajalce pa tak, ne, ti priješ meni, jesti zdaj vse ti dam na razpolago in pol, ko prijem recimo teb ne pričakujem v zameno, če ga ima zdaj v ta, ne. To potem omeni, da pač že kar v prvem poglavju, da pa imaš, da ni pa nujno zdaj, da je to pogoj za uspeh, ne, da si ti dajalec in da imaš ti dajalce na dnu prehranjevalne verige in na vrh. In da imaš ti zdaj neke stvari, na katere moraš biti pozoren, v bistvu, da je sploh to, ne bom rekel sam dobičkonosno, ampak da nisi pol ti sam izčrpan iz tega, pa da nisi zdaj predpražnik za recimo jemalca. Da nisi izkoriščen. Tako v bistvu, na nek način. Recimo na primeru trgovca pol, ne, je tak, da lahko imaš zdaj v obeh smereh nekoga, ki je zelo poslovno uspešen. Imaš ti lahko dajalca, ki je zelo uspešen, zato ker bo širil neko svojo socialno mrežo, pa skrbi za kupca. Imaš pa ful to, da bo dal on pol do te mere, da dobi pa premalo nazaj. Ne sploh, če imaš pol na drugi strani pa ljudi, ki pol izkoriščajo to. Velik pomen dajalcev na splošno, oziroma kako pa oni pridejo do uspeha, je pa, da je mreže socialne gradijo. In pač največ, kar lahko ti kot dajalec, najbolj smiselno, kar ti kot dajalec lahko daš, predvsem v poslovnem okolju, je to, da daš na svet oziroma narediš kot neko uslugo, da nekoga usmeriš do svojih drugih poznanstev. In obratno, in tako gradiš pač, veš. Da moraš širiš mrežo. Tako, v bistvu. Tako je. In v bistvu ti, mislim, skozi so te neke male uslugice, zaradi česar potem ti načeloma lahko ful veliko ljudi spoznaš, pa skozi širiš to neko dobro, ne bom rekel dobro dela, ampak ni ti problem recimo neko uslugo narediti in pol recimo, če ti to dosti časa delaš, ljudje tebe poznajo po neki, če hočeš, dobrosrčnosti, pa to, da ti ni zdaj karkoli problem narediti, ne, do neke mere itak. In je to pač potem tvoj ključ do uspeha, ne pa nujno to, da si ti zdaj sam po sebi, sam v poslu dober. Mislim, itak moraš biti, ampak to je pa še dodatno zdaj del tega, da ti zgradiš zdaj neko dobro socialno neko mrežo. Pa če je neka ekstra kompetenca, ki jo lahko posameznik ima, ki ni nujno povezana z njegovo sposobnostjo, kako dobro neko delo upravlja, ampak je nekaj, ko je komplementarno s tem. Tako definitivno. Pač to je zdaj, da ti še izboljšaš svoj položaj. Naprimer, zdaj ne vem, če je bil ti na splošno sakal v nečem, pa da boš zdaj sam dajalec, ne vem, če to itak ni dovolj. Da ne bo zdaj kdo... Na splošno sakal. Na splošno sakal, ja. No recimo prejemalci, kar se teh socialnih mrež tiče, oni sam pač jemljajo neke veze in pač ne dajo nič nazaj, ne? Izenačevalci pa v obe smeri, ne? Zdaj, če ti si meni z neko vezo pomagal, zdaj moram tebi z neko vezo isto nazaj pomagati, naprimer, ampak pa je to, ne? Pa se me pač več ne tiče, kaj boš ti delal. Ful bilo to skrbno zbranje, pa da ne boš zdaj nekomu dal neke veze preveč, ne? Veze, naprimer, ne? Da se ne boš počutil izkoriščen, to je pa pol recimo to, da si ti izenačevalc. Je pol to. Se pravi, jemalci so v bistvu kot neke pijavke. Ja, čist pijavke. Ja. Mislim, delajo sam za svojo, pač bi rekel, dobrobit in nič drugega jih ne zanima. Potem ena še ful tako značilnost dajalca je pa to, da ti tudi priznaš zasluge drugih, pa da si ful dobro pripravljen sodelovati. Ponavadi so dajalci zelo dobri timski igralci, ker ful skrbijo za to, da so vsi v timu slišani, da dobijo zasluge za to, kar so naredili, da sploh dobijo priložnost, da je ful bolj tako solidarnostno vse naravnan. Ne zdaj nujno, ne bi zdaj mogoče demokracije tle mešal, ampak tako, no, da imaš res, da ti res daš čim več možnosti, pa to tudi priznaš pa. Medtem, ko recimo nekdo, ki je recimo pa jemalec, ne, bo v tem primeru sam to vse pobrno recimo dobil neko idejo o tebi, ali pa delam recimo s tabo v neki ekipi, ali pa neko seminarsko pišemo, pa ti recimo neko stvar dobro narediš,
pa tudi če sem jaz recimo zdaj vodja skupine kvazi, pa jaz pa bral vse te zasluge, pa ne bom rekel, ti si tudi zdaj nekaj dobro naredil, ne, pa to, da si ti kot dajalec pa pripravljen izpostaviti, ne. Pol je verjetno tudi dajalec, glede na to, kar si rekel, ne vem, sklepam, bolj pripravljen prevzemati odgovornost za ali svoje napake, ali pa to, kar naredi dobro. Ja, definitivno. Jaz mislim, da to pol tudi en tak, da bi rekel, pač ti lahko iz tega pol hiter neko dobro vodjo narediš, ne? Da je pač to nekdo, ki pač je pripravljen poslušati, pa da pol tudi prizna in prevzame odgovornost tudi, ja. Prizna pa tudi to, da je nekdo drug dober, zdaj pravim, tako sem rekel prej. Ja. Zdaj ne vem, če je to notor opisano, ampak zanima me, če kje govori o tem, a ljudje tekom življenja kaj spreminjamo te vloge, ali so zelo fiksne. Se pravi, ne vem, a misliš, da se dogaja, da nekdo prije do nekega vodstvenega položaja v podjetju, zato ker je bil dajalec in potem zaradi svoje pozicije postane jemalec. Ja. Ker pač začne izkoriščati položaj, ali je verjetno, da pač je njegov tip posebnosti, da je dajalec in bo tako ostal? Ne bom zdaj trdil 100%, ampak ker je v knjigi, jaz mislim, da imaš ti načeloma si to, kar si, ne boš zdaj razvil, lahko pa zelo dobro to vpliva. Recimo, če imaš ti ekipo samih dajalcev, ne? Pa dobiš pa noter enega, ki je malci, bo tudi on mogoče pa prizadeval, ker vidi, da to je ekipni duh, ne. To je to, ko sem rekel, da je zelo dober tudi za družbo. Pol, če bi to vsi ozavestili, bi se pol mogoče več ljudi začeli to ravnati, ne. A to je grant, kakšne raziskave izvajajo tudi? Ja, tudi, ja. Ker sklepam, da je pač raziskave verjetno izvajajo z pač ljudmi, ki so, ne vem, 25 plus. Zato, ko načeloma od takrat naprej se zelo malo spreminjamo, imamo že zelo zakoreninjene vrednote, pa ta tip posebnosti. In pol bi pač verjetno držali, da se ti ne spreminja za iglih, kdo si. Ne? Tako. Je pa to zagrajanje kulture, no, zelo dobro, mislim. Predvsem zagrajanje kulture, naprimer v podjetju, ne, da ti kot, recimo ti, že če začneš delati sam, pa imaš manjše podjetje, kot šef se začneš ful s tem ukvarjati. Pač si prizadevaš, da si dajalec, pa da imaš te vrline dajalca, ne? Pa pol, če dalje več zaposlenih, ko imaš zraven, da si pač do vseh tak in pol, če zgradiš neko to kulturo, mi smo pa dajalci, ampak v tej smeri to pač ti veš, ne? Gradiš pa sam. Se pol vsi tak ravnajo, noben pol načeloma ne bo sam, tako sem prej že rekel, sam na stvari gledal, ne? Je pol za vse skupaj veliko bolj dober, pa veliko boljša uspešnost je lahko pol podjetja. Pa bi lahko mogoče rekel, da so najboljše vodje ne tisti, ki so zdaj v bistvu v prvi roki sami dajalci, ampak tudi tisti, ki znajo dobro kulturo dajalstva ustvariti. Tako, da so ljudje okoli njih tudi njim podobni. Ja, tako je. Okay. Mislim, vse to je, ne vem, a ni to ful, znano. Mislim, da je ful pomemben, kako imaš ti kulturo ravnanja v firmi. Ne? Ne vem, kaj je bil Horowitz, ali ne vem, kjer že. Ena knjiga je, ki je napisal nekdo o svoji izkušnji, kako roller coaster so imeli v podjetju in je naslov The Hard Thing About Hard Things. Okay. In se osredotoča na veliko nekih stvari, s katerimi se je mogel soočati v podjetju, kakšni so bili psihološki pritiski pa tak naprej. Ampak on je recimo definiral, da dobrega vodjo definira raznolikost ljudi, ki mu sledijo. Se pravi, če si ti sposoben različne tipe ljudi spraviti do tega, da bojo podobnega mišljenja pa podobno kulturo sprejeli, si pač ful dober vodja. Ful dober lider, ja. Oziroma, da ga definirajo, kak je že bilo, ne samo raznolikost, ampak tudi, ne vem, bom pogledal, se ne spomnim zelo. Se ni. Zdaj, ko si to omenil, on tudi pol veliko govori o tem, da so dajalci lahko zelo dobri mentori, pa da je veliko delov na tem, da prepoznavajo, pa nekako razvijajo neke te dobre lastnosti, pa potencial v drugih. Zdaj, ali je to
v, ne vem, kolegih, ali so to njihovi, kako se to reče, praktikanti, no, ne vem, na ta način, ali nekdo, ki se pač uči v tebi, ali pač nasplošno tudi v osebnem življenju. A si slišal kdaj za Pygmalinov učinek? Ko je ta... Pygmalinov. Ali Pygmalinov. Mislim, nisem čul, sam to, da ima prav... Pygmalionov. Pygmalionov. Ja, to pa sem. Ne, nisem zdaj ba. To pač gre za to, nasela čakaj. Bom prebral, kaj to je zapisek. Dobro. Gre za samo izpolnjujočo se prerokbo, kjer pričakovanja vplivajo na rezultate. To se zelo dobro zdaj poveže s tem, kar sem povedal. Prej zato, ker recimo, to je recimo zelo v šolstvu prisotno, ko imajo nekateri učitelji nekatere učence rajš kot druge in pol pri teh, ki jih imajo raj, pa bolj verjamejo v njih, pa jih bolj spodbujajo, pa so že nasplošno imajo večje pričakovanja od njih, bojo bolj uspešni, kot pa oni, ki pač jih nimajo toliko radi. Če si imel kdaj kak tak primer? Ja, jaz sem po mojem definitivno bil ta otrok, ki so ga imeli učitelji radi. Ampak sem imel veliko izkušenj z tutorstvom, predvsem v osnovni šoli, ko sem sošolce učil stvari in sem tam iz prve roke videl, da veliko ljudi veliko učencev ni imelo pač sam prave podpore, ne? Oziroma nekoga, ko bi v njih verjel. Ker ko sem jih jaz učil, sem pač, ne vem, na nek način jih znal nahajpati in so pač, ne vem, prišli iz cveka na 4, naprimer. No, to je lepo že. Pa so sami zase mislili, da tega niso sposobni, ker so bili, tako si rekel, pričakovanja, definirani kot tista oseba, ki ima slabe ocene. Tako je. Ja, pa zdaj si ti že v štartu, jaz to ne morem, ne? Ja, to je... Zdaj pa si predstavljaj, če imaš pa ti učitla, ki pač hoče veriti v tebe, pa recimo, ja se ti boš lahka, ne? Da že imaš ta vaj, boš tudi ti mogoče imel pa večjo motivacijo, ne vem, tudi za učiti se ali pa nasplošno taka psihološka forica, ne to. Ful veliko odgovornost imaš kot učitelj, no. Ja, definitivno. Mislim, glede na to, kaj boš rekel, pa kako boš dejansko sodeluješ v tem, da oblikuješ osebnost tega otroka, ko ga pač učiš. Bolj, ko je v začetku razvoja, mlajše, ko imaš, bolj je to, večja imaš vlogo, pa večja je odgovornost. Ker takrat se najbolj učimo, ne? Neuroplastičnost je najvišja. Tako. Kako si že rekel, Pygmalionov učinek? Tako, no sej mogoče se še kaj razišče na to temo, ampak mislim, da je to tono. Pač govori pol o tem med drugim, da so zelo dobri lahka mentori, pa da zelo dobro prenašajo, pa da zelo dobro vidijo, kaj v nekem človeku bi lahko razvili, pa ki ima potencial, pač nasplošno, da verjamejo v njega. Medtem pa uporabljajo tudi, bi rekel, način komunikacije, ki ni vsiljiv, pa da pokažejo to svojo bi rekel, človeško plat. Veš, da nisem jaz zdaj, tudi če sem recimo nadrejen, ali pa tudi če nisem kakorkoli, da ti še vsem pokažeš, da se motiš, da imaš dvome, da imaš strahove in zaradi tega potem ljudje te malo drugače dojemajo. Zdaj ne vem, če si imel kdaj to izkušnjo, če ti nastopiš zdaj v neki situaciji kot nekdo, ki vse ve, boš dobil pa navadi čist drug feeling, kot če zdaj ti poveš v štartu že, da v kaj dvomiš, naprimer. Ali pa da te je časa strah. To mislim, da je bil tudi en TED Talk na to temo. Pa mislim, da je razlagal, da je bil v vlogi nekega mentorja ali učitelja. Hvala. In je govoril o tem, da so ga učenci, oziroma mislim, da je predaval že na to, študenti, da so ga veliko bolj sprejeli že, če je prišel, pa je že v štartu v bistvu povedal, da ne ve vsega, pa da je pripravljen pač tudi argumentirati stvari, pa tako no. Je zelo tak humility pristop v bistvu. Tak neautoritativen govor v bistvu. Ne? Postaviš pričakovanja vnaprej s tem, kar poveš o sebi, ne? Ja, pa tak, da se ti ne postaviš, da jaz sem ful boljši od vas in zdaj, kaj boš ti zdaj meni govoril, ne? Na ta način.
je tako, v bistvu tak ponižen pristop, v bistvu sem šel vsaj, mislim, imaš ti tak avtoriteto, ne? Ampak je to pač del tega, da ti lažje pristopiš, pa boljš mogoče. No? To je tudi ena pogajalska taktika, da ti v bistvu, ko se z nekom greš pogajati ali pa tudi v vsakdanjem življenju, ne vem, če prije do kakega prepira, pa ti pol se hočeš pobotati ali pa nekaj takega, kako začeti, da v bistvu vnaprej našteješ potencialne sodbe, ki bi jih oseba lahko imela v tebi, zato da jih izničiš. Naprimer, če dam primer, pa če rečeš, verjetno si misliš, da sem pač ravnal ful nepošteno, da se nisem odzval na prav način, ampak se pravi, da postaniš tudi baseline, da v bistvu poveš stvari, ki bi jih hotela druga oseba, zato da jim odvzameš moč. Ja, tako je. To je zelo po moje dobro, če imaš zdaj predvsem, če imaš zdaj nekoga, ki je skeptičen na drugi strani. Zdaj to je lahko tudi, če si ti prodajalec stranko. Zagrajanje zaupanja v bistvu. Tako. Pač ti v bistvu ko priznaš neke svoje te ranljivosti ali pa da nekaj ne zmoreš ali pa ne veš, si pridobiš nekak zaupanje, pa v bistvu razorožiš mogoče tega na drugi strani, pa nekoga, ki je ful dvomljivec. To se mi zdi tako zelo človečnostni pristop. Človečnostni pristop je, da. Skrbel te, da ne bo neumnosti. Ja, seveda bo neumnosti. Človeške neumnosti. Dobro. Vprašanje je pa tudi povej, kaj si misli. Neč, da se moš kompozati nazaj. Ja, moraš. Malo železaka popiti, da bomo lahko dobro govoriti. Si želel to narediti? Ja, to sem želel si narediti, ko sem želel železaka popiti. V glavnem, imaš pa tudi negativni aspekt tega, da si ti dajalec, ne? Se ti kaj svita, kaj bi to bilo? Lahko. Negativne aspekte. Ja, to, ko smo že na začetku omenila, da te lahko ljudje izkoristijo, da lahko s tabo manipulirajo. Tako. Druga mi pa zdaj ne pade na pamet. Ena stvar je to, ko si ti rekel, da te lahko izkoristijo, pa da si res tako en met, predpražnik varianta. Druga stvar pa ti, da lahko izgoriš, zato ker konstantno nekaj daješ od sebe. Ne? In zdaj pa govori tudi o tem, kako se pa zdaj zavarovati brez tega, da si neka žrtev, pa da ne pregoriš. In zdaj prva stvar je tako to, da pač poznaš neke svoje meje, pa da znaš na določenem mestu reči ne. Pol uvaja tudi eno pravilo 5 minut in to pomeni, da če ti neka stvar, da nekomu pomagaš, vzame 5 minut, pač to narediš, pa že do tak mal no-brainer varianta pol. To je zdaj na svet, da ne izgoriš. Ja. Jaz sem pa študiral, če imaš ti pol recimo 20 ljudi, ki jih moraš pomagati, ne? Ja. Ampak je tako, no, se pravim, če ti vzame neka stvar 5 minut, da mu pomagaš, pol to narediš nečaroma. Mogoče je mislil, a misliš, da je mislil s tem povedati, da je to zgornji limit? Ja. Se pravi, če vzame več kot 5 minut, don't do it. Tako je. Okay. Tako je. Kaj si pa mislil? Drugače sem si predstavljal. Kaj bi si predstavljal? Ja, tvojih 5 minut. En sandvič sem si predstavljal. Krofek. Dobri krofi drugače, čisto umetni pomaga. Ja, krofe, drugače, ko smo pri krofi. Ja, fujter. Tole moramo zelo razjasniti. Ja, v redu. A so ti boljši trgovinski krofi ali domači? Kaj se že bližamo zdaj februarja, kdaj je februar? Ja, ne vem, počasno. Tako je, da če so frišni domači, pol domači, ker drug dan niso, ali pa čez par ur že niso že dobre, da so pa trgovinski. No, ker to, ko si zdaj rekel ti fake tvojih 5 minut, meni je to brutalno dober krof. Ja. Pa tudi mali, ne vem, tudi hoferjevi. Pa lahko jih poješ res drugače. Pa jih inhaliraš. Kaj pa trojanski krofi, kakvi so ti? Dobri, ja. Ampak je spet tak, zdaj, če bi, pač je tak, da ga pojem in pol leta. Mislim, tisti je kar dense, se mi zdi, no, ko ga ješ tak. Tako pa vem. Meni se zdi, da lahko naletiš tak, da so zelo dense, pa zelo masni, pa težki, ali pa so res fluffy. Kjer ga si pa zbereš?
pač najbolj mi je drugač navaden, to mi je vedno... Se pravi z marelico. Z marelico drugač pa, če majo, si vzamem onga, ko je vanilija noter, pa čokolada povrh. Ti si bolj fan čokolade. Jaz imam pa najraje borovničevega. Borovničev je pa neka umestna pot, če ne vem, kaj bi dejmo spremembo, ena borovnica. Okay. Drugač pa, ja, ali navaden ali pa ta, to je tako, zdaj, če grem na Trojane, pa neka taka stvar. Si privoščiš. Kaj pa, a poješ ta cukor gor, ko je posipan, ali si ga daš kaj dol? Načeloma ga dol stresem, če lahko. Je kar gor, tako biti en koko nastal. Mi smo se reči, ti lahko, zdaj, ko si koko menil, ena dogodivščina. Smo se pelali za enega špila, kjer smo igrali za eno skupino, ni važen, in to je bilo za pusta. In smo dobili pač res škatlo krofov. Če si predstavljaš ono škatlo, ko si bil v osnovni šoli, ko so jih prenesli. Škatlo krofov. In pač vsi smo se pelali z enim avtom na ta špil in nazaj z tega špila in pač ful ene opreme, ful ljudi in tiste krofe smo dali pač v zadnji na to poličko, ko je za pretlažnik. Ne? Ja. Je bilo tako, da smo pač vmes mogli pač ful zabremzati in za ti krofi se prevrnali. In so zgledali, vsa ta zadnja klop je bila tako, da je imel en velik koka party in drugače, ker je bilo vse delo. Ja, moj ata je zmeri govoril, da moraš to dol stresti, ker je to strup za podgane. Pa sam streseš ga dol. Zakon. Ja, če pa malko gor ostane, pa lahko reš. To je pa za imunsko odpornost. Tako, ja. What doesn't kill you makes you stronger. Strup za podgane. No, ostali smo pri tem, kako ne izgoreti, če si dajalec. Ja. Zdaj sem omenil dve stvari, ta tretja je recimo pol to še, da prepoznaš, kateri so jemalci in da njim predvsem postaviš jasne meje. Da ti zelo dobro znaš prepoznati jemalce, ker oni so pa res tako, pač parazitsko lahko za tebe delujejo. Ne? In zdaj, če imaš ekipo, so recimo, če imaš ti jemalci, so itak kao najslabš, ne? Če imaš pa izenačevalce, pa mogoče to celo dobro, zato ker oni pa pol izzovejo najmanj to, da morajo nazaj dobiti enako stvar in to zahteva tudi od drugih v ekipi. To vsaj minimalno ukrepajo. Ja, tako zato, ker če imaš ti pa nek par jemalce, recimo, bo oni to ful jasno, ali pač njim se zdi to ful sebično in to bo oni zdaj zahtevali, da najmanj enako morajo nazaj vrnati. A misliš, da je pogost vzorc, da imajo dajalci slabo sposobnost prepoznati, kateri so jemalci? Kako še enkrat? Če misliš, da je pogost vzorec, da tisti, ki so dajalci, slabo prepoznajo, kateri so jemalci. Glih to, ko si rekel zdaj, da bi jim pomagali, zato ko se mi zdi, da nekdo, ko res ful daje, čeprav ali pa boljš prepoznajo, zato ker jim gre to v nos, da drugi niso taki, kot so sami. Ne? Mislim, da je glih to veš neka taka izmed teh ločnic, kjer so pol uspešni dajalci, pa kjer pol izgorijo. Ne? No, okej. Zato je pa to. Je pač to, da znajo dobro prepoznati, ne? Ja, tako je. Okay. Pa to, te meje, ko sem rekel, pa ne smeš, mislim se to je zdaj en del tega, ampak da ne smejo biti ti dajalci naivni, ne? Da zdaj ti, pač moraš te prepoznati neke te karakteristike jemalca, pa pač res se držati nekih mej. To, še zadnja stvar je pa to, da ti daješ v tej smeri, ki te postreza. Ker imaš recimo dva tipa dajalca, pa zdaj recimo, če se osredotočimo na to, imaš dajalca, ki daje na način, ki mu ne ustreza, pa imaš dajalca na način, ki daje stvari, ki pa mu ustrezajo. In tisti, ki ne ustreza, dejansko lahko izgori, ker delaš neke stvari, ali ki ti niso fajne, ali ki ti vzamejo preveč energije, ali mentalne, ali fizične, ali nasplošno je to tep stres, medtem ko če imaš ti nekoga, ki daje tiste stvari, ki mu jih je dobro delati, ga pa to na koncu v bistvu lahko izpopolnjuje in bo pač na koncu se počutil bolj energized, pa imel več od tega v bistvu. Ne? Njemu to dejansko fajn delati. Da, to je še ena taka stvar, s katerim pač bi rekel, lahko, da je ta tip dajalca, ko ga to izčrpa, da je lahko to en dober delavc v eni firmi, tako. Ki upravlja delo, ki ga ne izpolnjuje. Tako recimo, ja. Tako naprimer, ja. Okay. Zdaj, veš, tanka je zdaj meja, ker zdaj, da ti nekaj delaš, to je zdaj bare minimum, za kaj si tam, ne? To, kar mi dva govorimo, je pa ena stopnička više, ne? Ok.
A misliš, da je Tomi Ampak Meglič... to je sigurno... Misliš, da je Tomi Meglič dajalec? Premalo poznam Tomija Megliča, da je strupočaj. Jaz mislim, da je dober dajalec, pa daje strupočaj tistem, ko ga more dobiti. Pa da uživa v tem. Lahko da daje strup v čaj jemalcem. Ampak pa je v bistvu izenačevalc. Ok, naprej. V glavnem zelo preudarno in strateško morajo pa razpolagati s svojim dajanjem. Pa še enkrat bom poudaril to, da dajejo tiste stvari, da dajo na način, pri katerem v dajanju uživajo. To je pač zelo pomembno. In na tak način se lahko zdaj, mislim, da sem to za nekih 5 ali 6 strategij naštel, s katerimi se lahko zavarujejo. Tako, zdaj bi se mogoče vrnil še malo nazaj, mogoče pokomentiram, da ti to dajalsko kulturo, ne? Da imaš ti recimo res pa skupino ljudi v timu, ali pa tudi če hočeš, familija zdaj ne bi jih dal, to je malo drugače, ali pa kot kolegi nasplošno imaš pol tiste, ki dejansko jim ni problem karkoli narediti, ne? Imaš pa tiste, ki bi vedno bolj na svojo dobrobit gledali, ne? A je kak delež, ki se pogosto pojavlja v podjetjih, koliko je kerih? A ja, ne vem. Mislim, da je to ful odvisen tudi od vodje, pa kako se zaposluje. Mislim pa, da je neizogibno, da se vsi trije tipi pojavljajo vedno in povsod. Ja. Je pa tak, da lahko pol je to, da imaš ti mešano skupino, je lahko, oziroma da imaš, če imaš jemalce noter, je lahko to dvorezen meč, ne? In zdaj lahko se zgodi to, da če imaš večino dajalcev pa enega jemalca, pa oni niso tako močni dajalci, lahko prije do tega, da se oni začnejo vase zapirati, pa postanejo bolj sebični, pa povzamejo, začnejo te njegove značilnosti povzemati, ne? Pri delu, naprimer, ne? Ali pa glih obratno, ne? Da pa on vidi, zdaj odvisen, koliko je močna ta vez med njimi, pa koliko so oni močni zadejalci oziroma jemalci. Medtem ko dobri so pa za ta ekosistem, lahko rečemo tudi izenačevalci iz istega razloga, ko sem že prej omenil, da opazijo, kjeri so specifično jemalci, pa da pa zahtevajo to najmanj enakopravnost v bistvu, na ta način. Sam ne preverim, če snemam. Preverim. To je bilo zelo dobro, da ne bi. Snemam. Mogo še enkrat intro narediti. Zato bi se kazali tako, da recimo, če imaš ti zdaj enega močnega jemalca, pa manj močne dajalce, da pa oni zdaj nehajo neke informacije, recimo delitelj, pa si nehajo med seboj napomagati. Da pa začne nekako zapirati, to pa prije do čudnih stvari. Verjetno razdora zaupanja, transparentnosti ni več, oni se začnejo... Mislim, meni se zdi že to problem, da to zaupanje se nekako... Ali pa to pripravljenost v bistvu pomagati, ne? Mislim, da je to taka. Je zelo dobro, če imaš ti recimo res podjetje, pa da so zelo prijateljski odnosi med vsemi, pa da si znajo tako na primoč priskočiti, da ni zdaj to neka ovira, ne? Ja, jaz ne bom. Ali pa da, ne vem, jaz recimo, ko sem delal v nekem skladišču, je bilo zelo tako, ni bilo velikih dajalcev, je bilo pač bolj jemalski odnos je bil, ali pa čist izenačevalski. Je bilo pač, bom pomagal, ali pa pač se bom delal, da ne vidim, da rabiš neko pomoč, kaj tako to mora firma poskrbeti in zakaj bi se zdaj s tem ukvarjal. Kar je po eni strani razumem, po drugi strani pa bi doskrat se lahko kakve stvari pa za dobro biti neke osebe že rešile, naprimer, ne. Ali pa neka fizična pomoč, recimo, bila tukaj zelo tako, no. Kakva je izkušnja tvoja, naprimer, ko si še delal v podjetju? Če pač imaš zelo kakve vtise, se kaj spomniš, kak je bilo glede tega nivoja dajalstva, jemalstva, izenačevalstva. Sicer pri tebi ni bilo zdaj veliko zaposlenih, ne? Ja, koliko vas je bilo vseh skupaj? Ja, najdlje sem delal v 2 firmah, eno bilo skladišče, ena pa bila IT firma, ne? Pa v skladišču je bilo zaposlenih, ne vem, 20 plus. Ja, ok. V drugi, tam v VGT nas je pa bilo, ne vem, 6. Ja, to sem bolj ciljil zdaj. Kako se to kaže? A se ti zdi, da ko je skupnost manjša,
Da je lažji nek tak sistem kulturodajalstva vzpostaviti, verjetno je, neko pa v večjih številkah. Meni se zdi, da je ful odvisen to od vodstva, pa kako se pač ukrepa na večino situacij. Pa kako se zdaj, veš, priješ ti tja, pa se počutiš sam kot številka, ali se počutiš zdaj kot del neke celote, pa te pač spadaš tja, ne? Ker recimo, tudi ko je kakšna večja skupina, verjamem, da se da narediti tak, da nisi zdaj ti res tam kot številka, ker tam je bilo res tak, da pač so jih ful, mislim, menjali. Jaz sem v tistem času, ko sem delal tam, ne vem, neke slabe 2 leti, ali koliko sem bil pač študentsko, je ful ljudi se je zamenjali, pa ni nobedence pač. Mislim, se ne boš se zdaj ti sekira, se šel sen, it's just a job, ne? Ampak pač, no, veliko drugače, tako ni bil noben big deal, če so se zdaj ful menjali. Tudi, če so bili slabi pogoji včasih, pa veš, take stvari so dogajale. Verjetno, če se ljudje hitro menjajo, to pokazatelj, da ni neka dajalska kultura vzpostavljena. Ne. Mislim, bi rekel, da ni nobena kultura vzpostavljena, tam prideš pa delaš pač tistega minimalca ali kakorkoli. Ne vem, kak imajo zdaj, ampak pač no, priješ tam, delaš ti svoj in pač greš čim prej in to. Sej pa verjamem, da je veliko podjetij, da tudi si ne morejo pa zdaj vsi prvož, da bi zdaj ali pa neka, ne vem. Veš, če si ti zdaj nekdo za trakom, tudi ne vem, koliko se zdaj počutiš kot del, ki pač ti priješ tja oddelati, onih 8-urne varianta in to. A je tukaj kakšna izrazita razlika med spoloma? Naprimer, ne vem zakaj, ampak zdaj bi si predstavljal, da je več žensk dajalk, pa več moških izenačevalcev. Zakaj pa? Da splošno zaradi delitve vlog? Ja, zato ko so moški tudi velikrat zelo bolj racionalno, ko pa čustveno orientirani in iščejo skozi neko ravnotežje. Sam je bilo... Ne vem, saj sam sprašujem, če kaj o tem. To zdaj ni podkovano iz literature, ampak tako čisti izopažan, da se dostikrat zdaj zgodi tako, da v moškem kolektivu bojo prej zelo sodelovalni, pa se prej pa botali, kot pa v ženskem. To sem jaz doživel, ko sem delal. Ko sem tudi delal v enem skladišču, kjer so delali samo moški. In sem primerjal z punco, ki pa dela nekje, kjer delajo samo ženske. Ja, no, oprosti, ko te prekajam, ampak to se mi zdi, da je res tako... Moški kolektiv zna biti zelo bolj skupaj držati, pa tako pa eni malo so bolj flegma tam, no? Res je manj drame, ne? Manj drame, pa načeloma, če niso zdaj neki, pač če imaš saj malo to kulturo, da se poznamo med sabo, si bojo veliko pomagali, medtem ko pri ženskah se zna pa to zgoditi, da gre čisto v drugo smer. Ja. Je pa res, da mogoče potem pri moških kolektivih obstaja nevarnost, da neke stvari ostanejo under the surface. Da si ne znajo povedati tega. Da si nekih stvari ne povejo, ki bi si jih mogli. Ki bi si jih mogli, ja. In se mogoče skozi čas te stvari nalagajo in enkrat pač poči, ne. Ker ženske pa skozi pokajo. Jaz se pravim spet odvisno, kakšen je zdaj ta nivo komunikacije po moje, pa kakšen je nasplošno duh v tej ekipi. Ja, okej. A smo zdaj mi, pač, ko delamo skupaj, tudi smo kolegi, pa se tako malo poznamo pa to, ali sem prišel sam nekaj oddelati, pa itak ne bo nobenih vezine, ali so zdaj neke, ali smo zdaj mi ful dolg že skupaj zaposleni, pa imamo neke nerazrešene spore. Naprimer, tam zna pa to kaj početi, pa neke zamere se dogajajo, pa tako. Sigurno. Begging you. Na koncu te knjige o dajalstvu je pa tudi potem govori, kako se to kaže v osebnem življenju in so lahko zdaj dajalci načeloma izpadejo kot veliko bolj prijazni posamezniki, pa ne delajo zdaj tak na konkurenc, ampak res je to ena taka pozitivna stvar, če imaš take ljudi tudi v družini. Se načeloma jih imaš, ampak zdaj tudi načeloma, če primeriš 2 družini pa med sabo. Ali bomo zdaj mi si ful pomagali med sabo, ali bomo rekli, na to so pa sosedi, to pa ne se oni sami. To se mi zdi, da se pa ful pozna. Pa zdaj, če si ti bolj na podeželju, po moje te pomoči nekaj več, medtem ko če nisi v nekem bolj, če si bolj v urbanem okolju, je pa tega pa moje manj. Okay. A misliš, da smo Slovenci v glavnem izenačevalci?
zaradi favšije. Aha, na to si šel. Ja, jaz mislim, da je ful odvisno, ampak po moje, da smo v glavnem izenačevalci, pa kar si skrbimo bolj tak, da ne boš da ne bo kdo nategnil, ne? Jaz poznam ogromno dajalcev. Zdaj, tako, Ja, verjamem, ko pomislim, no. Ja, En tipičen primer res dajalca je, na primer, moja mama. ja, Pač se veš, če boš prišel na obisk, razumem, ja. boš dobil all inclusive, pa nikoli ne bo pričakoval. Jaz si ful sprejet, pa tako, ne, tudi to je tako ampak velik je del pa tega. hkrati tudi izenačevalc. Zato, ker, Ja, naprimer, tile žlahtniki so bili pri nas, pa so nam to prinesli, veš, da moramo mi tudi njim tole dati zdaj v zameno, ko bo nekdo imel rojsten dan. samo ona bi že, sam pa predvidevam, da bi takšen tip bi to bi to bil dejal, ne ja. bi rekel, da je to dejal, če vsaj, ker pa moje tudi, če ne bi, ni nujno, da bi tak tip osebnosti dobil neki v štartu, bi tudi, če ne bi dobil nič že v štartu, bil pripravljen dati. Bi, ja. I tako da ja, dajalce. Ja. Veš. Ne vem, en tak val pozitivne energije je to lahko, na splošno pač. Ampak te pa res lahko hitro izčrpa, ne? Tako si prej razlagal, če nimaš pravi strategiji pa orodij. Je tukaj pol velja, zdaj, predvsem za osebne odnose, da imaš ti nek pozitiven odnos, pa da nisi zdaj dajalec v primeru, če to niso zdaj neki tvoji kolegi ali pa ne, da ti ne razdajaš zdaj nesebično. No, lahko tudi rečemo, da ne razdajaš nesebično nekomu, ki pač tega na koncu v bistvu ni vredno, ti pol sam presodiš. To ne. Ja. Kaj pa ti? Si dajalec, si izenačevalec? Kako bi sebe opisal? Mislim, kako se vidiš? Verjamem pa, da se lahko velikrat motimo, kako pač se vidimo. Ja. Jaz mislim, da sem bil zelo dolgo bolj dajalec, zdaj sem pa bolj izenačevalec, izničevalec sem zdaj. Okay. Po moje. Tak se mi zdi, da je hiter, pa ko priješ mal in the real world, načeloma zelo hiter, ali pa ne vem, mogoče sem pa v takem obdobju trenutno, da pa gledaš. Ja. Da začneš bolj na sebe tudi gledati, no, mogoče bom to rekel. Zdaj odvisno tudi od tvojih resursov, pa kakšno imaš ozadje, pa kakšen je tvoj trenutni socioekonomski položaj. Pa moje, da s tem tudi zna biti dosti povezan, pa da nekaj delaš mogoče iz nekega strahu na koncu, ne? Mislim, lahko bi tudi rekla, da dajalec, ki zna poskrbeti zase, bo boljši dajalec, ko pa nekdo, ko ne more v redu poskrbeti zase. Ker veš, mogoče lahko ta debata, da je v bistvu ti si dajalec, ampak je zdaj tak krog dajalcev, do katerih si lahko ti dejansko dajalec, pa da ne rabiš nekih hudih, ne postavljati zelo majhne palne. Ja. Mogoče sam pol bi se mogel to vprašati, ko tem pa res nisem tako razmišljal veliko. Ampak itak si pol ti recimo dajalec v vsem življenju pol to, da ti avtomatsko si pripravljen neki osebi dati brez, da bi zdaj neko evidenco teh uslug vodil, ne. To je pač, to zelo na hiter. To se lahko tako vpraša, ne, ali si zdaj kam posebej jaz te stvari pisal, pa se s tem ukvarjal, ali ti to sploh ni, ali se s tem sploh ne boš obremenjeval, ne. Lahko ti je pa to načeloma, če se tega držiš, pa če imaš dosti takih ljudi, boš ti mogoče potem bolj živel na splošno, no. Pač res imaš eno skrb, pa en dodaten stres manj, ne. Da sem dal, pa nisem nazaj dobil. Sharing is caring. Da vidim, če imam slučajno napisan. Evo, glavna načela od avtorja, sam se to mislim, sem tako že povedal, da si vsaj en dober delavec, pa da ne izgoriš, oziroma da te ne pohodijo. Postavljanje mej in prioritet, torej da ne rečeš slepo da v vsaki prošnji, pa ciljno usmerjaš pomoč tja, kjer bo imela največji vpliv, tako da ne zdaj ti ne, kar neki greš po cesti, pa kar neki pomagaš nekomu, ne? Mislim, ne? Pa to načelo 5-minutne usluge. Mislil sem, da ima kako slučajen, da se to kaj posebej reče, ampak očitno je samo 5-minutna usluga. Torej, da imaš neka ta majhna dejanja pomoči, ki te načeloma ne stanejo zdaj skoraj nič tako, ne? Materialno načeloma. Pa lahko pa tistemu, ki pač mu pomagaš,
mu pa koristi, oziroma da mu to veliko več pomeni kot tep. Mhm. Pa da ti vzame, tako si ti prej rekel, da se res omejiš na 5 minut. Pač to ti je pol no-brainer, če pa je zdaj več, pa začneš malo razmišljati. Pa previdno ravnanje z jemalci. Ampak zdaj spet moraš biti dober del, da prepoznaš te tendence. Ampak vseeno pa moraš ohraniti nek vljuden pa profesionalen odnos, ne? Ni zadnjega šti. Tole, ko si rekel previdno ravnanje z jemalci, sem se spomnil, Jordan Peterson, 12 pravil za življenje, je eno pravilo, da moraš v življenju za prijatelje izbirati samo tiste ljudi, ki ti želijo najboljše. Ja, tako je. In sem zdaj razmišljal, ne, da dajalci so glih zaradi te lastnosti, ki jo imajo, da dajajo, verjetno lahko dosti večkrat žrtve izkoriščanja, kot smo rekla, iz strani teh jemalcev. Ja. In problem je, da imamo, mislim, Peterson opisuje, da imamo mi že itak neko željo vse, da hočemo ljudi rešiti. In včasih človek ni sposoben razločiti pri drugi osebi, če je res potrebna pomoči ali izkorišča. Včasih celo tista oseba na drugi strani sama ne loči razlike, da ne opazi, da druge izkorišča. Ne? In velikrat lahko pa tvoji pretegi, da boš ti to osebo zdaj rešil, pa da ji boš izboljšal življenje, te potegnejo sam z njo navzdol, ali pa še druga plat je, da lahko ti drugim pomagaš pod pretvezo, da tebi ni treba resničnega koraka v življenju narediti naprej. Se pravi, zdaj se bom jaz z drugimi ukvarjal, pa jim bom zboljšal življenje, sebe bom pa zanemaril. Ne? In da pač... A to nekaj vrste procrastination pa v bistvu? Ja, je. In je odlašanje v bistvu s tem, da bi delal na sebe. Ne? In da če ti v življenju imaš neke ljudi, ki jih ne bi priporočil staršem, sestri, svojemu najboljšemu prijatelju, zakaj pa se z njimi ukvarjaš. Ja, tako je. Pač. Ja. In to sem hotel navezati, da lahko odjemalc, da lahko dajalec hiter se zmoti, ko hoče jemalcem pomagati, da so resnično potrebni pomoči. Zaradi tega, ker njih to izpolnjuje, da dajajo njim pomoč. Ja, no se je to nekaj podobno. O tem je tako govora, se mi zdi. Ja. Zdaj, če še povzamem to zadnjo stvar, ne, če hoče kdo postati dajalec, če se mu zdi, da trenutno to ni, ne, če vseeno treba se ful osredotočiti na neke lastne prednosti. To je tudi načeloma, se mi zdi, če hočeš ti postati hiter, dober v nečem, vzameš neko stvar ali pa neko tvojo karakteristiko, v kateri si že dober, pa bolj na njej delaš, kot ti bi vzeti nekaj, v čemer si slab, pa pol poskušal postati dober. Bo veliko boljš, da vzameš ti neke stvari, ki ti že itak dobro grejo, pa na tem gradiš. Tako, če vzameš uspešne ljudi, izjemne ljudi na nekih področjih, so skoraj v vseh primerih delali na tistem, kar jim je šlo fajn, ne pa, da so probali popraviti svoje slabosti, tako si rekel. Ne? Torej, treba v bistvu dajati na način, ki je tebi ustrezen, pa mora te veseliti, pa te najmanj obremenjuje in sam tako lahko imaš ti po mojem pol na koncu dejansko več energije od tega, pa manj frustracije. To je skozi zelo... Lepa misel. Lepa in poglavitna. Ne vem, imaš kako pomembno stvar o avtoru, drugače razen, da je... Vem sam, da je uči psihologijo v Pensilveniji. Da je ful nadarjen, da je že kot mlad ful uspešen na teti fakulteti, ko dela, postal ful hiter, je začel knjige pisati. Think Again je še njegova dobra knjiga. Ampak mislil sem pa sam še, da ko smo govorila o jemalcih, en italijanski avtor je pa napisal knjigo Osnovni zakoni človeške neumnosti. Okej. Zelo zanimiva knjiga. In on 5 zakonov našteje človeške neumnosti. 5 zakonov človeške neumnosti, okej, ja. In prvi zakon, mislim, da je, da
da je človeška neumnost prisotna povsod. Vedno in povsod. In da je nek procent ljudi, ki so neumni, ki je v vseh skupinah isti, ampak se ga ne da določiti. Se pravi, da v šolskem razredu, v podjetju, posod bo en delež ljudi, ki so neumni. Drugi zakon je, da neumnost je neodvisna od rase, pa karakterja, pa to, ne? Pa je pa tretji zlat zakon, do tega prijema zdaj, kar sem hotel povedati, kako on definira neumnost. In sicer ne na tak način, ko si mi zdaj predstavljamo, da si pač butast, ja. Ampak neumnost on definira kot, da neumna je oseba, ki drugim dela škodo, brez da bi od tega imela kakršnokoli korist, ali še celo sama ob tem utrpi škodo. To je lose-lose situation. Ja. In to je na primer praktičen primer tega bi bil nekdo, ki je bully, pač kako se to težak ali kako, da pač ti se norčuješ iz drugih, jih ustrahuješ, nimaš od tega čist nič, ali pa še celo dobiš ukor, se pravi, si še bolj utrpel. Ampak definirana je pa še posebna skupina, ki bi pa jaz enačil z jemalci. To so pa tatovi. Tatovi so pa tisti, ki povzročajo drugim škodo, pa od tega imajo korist. Čeprav lahko si jemalc tudi brez da škodo povzročaš, ne? Ali jo povzročaš s tem, ko ne prispevaš? K čem? Če si jemalc, a ne? Naprimer v podjetju. Na dolgi rok seveda, ne? Valjda. Tako da ti tatovi so podobni, da zaključim pač 4. pa 5. zakon pa pač govorita o tem, da je problem, ko pridejo, da so neumne osebe najbolj nevarne. In da je problem sploh, ko Če glava nuara cel tudi trpi. In da je problem sploh, ko pridejo neumne osebe na položaje moči. Itak je. Tako da zelo zanimiva knjigica. Mi jo je priporočil gospod Gregor Deleja. In jo vsem toplo priporočam, pa zelo je kratka. Kako še enkrat naslov? Avtor je Čipola, se mi zdi je priimek, Osnovni zakoni človeške neumnosti. Zanimivo. Jaz sem zdaj še tule 10 uporabnih nasvetov za prakso, ki izhajajo iz knjige Dejanja. Prosim, Florian, povej mi jih. Žal jih bom malo prebral, ker se jih nisem naučil na pamet. Ne, na pamet moraš. Zdaj bom šel tamle gor na travnik in bom nesel s sabo 2 kamnite plošče. In boš zapisal 10 zapovedi. Odlično. In boš postal naš prerok, ki daje in jemlje. Prerok. Ja, ok. Prosim, povej. Sej v večini teh smo tako že govorili, ampak zdaj bom jih še povzel in ponovil. Prosim. Torej, prvi. Pomagaj pogosto, a pametno. Torej, da zbereš, komu boš pomagal, pa da ima nek učinek. To je v unih strategijah, ja. Tako. Potem, da uvajaš 5-minutno pravilo, to ne vem, mislim, da ne rabim nič kaj. Narediš neko pač hitro uslugo, ki te nič ne stane. Načalno, ne? Potem, da postaviš to mejo, da se naučiš reči ne. Torej, odločno, ampak še vseeno prijazno, spoštljivo lahko ti odkloniš neko pomoč, ki bi predvsem tebi škodovala. Tu zdaj tudi se ful navezuje na to mejo. Odkloniš da nekomu ponudiš pomoč, ne da jo sprejmeš. Ne. Tako je, definitivno. Oziroma, pač, da tudi mislim, da tudi odkloniš prošnjo, če hočeš že, če vidiš, da sploh če bo tebi škodovala. Ne. Potem 4. povezana z onim timom, da povezuj ljudi med sabo. To je tak eden, mislim, o tem je največ govoril, pa to je eden najmočnejših teh načinov dajanja. Potem nujno je, da prepoznaš jemalce, ampak si do njih še vsaj vljuden, ampak ne vlagaš pa v njih pač čim manj energije. Ne? To. Potem vodi za zaupanjem in pohvalo. Zdaj, že to, ko ti nekaj tajega, da komu poveš, že to lahko nek del dajanja, ne, da daš, se reče, daš pohvalo. Ja, seveda.
To je povezano s tem, da jim pomagaš, da verjamejo nek svoj potencial, pa da probaš razviti te njihove svetle točke, da ima reči. Potem neguj mrežo zaupanja, to je s tem, da ko ti pomagaš nekomu ali pa dodaš neko vezo, narediš neko mogoče dolgoročno vez, ki se pole splača posledično pod nekem daljšem časovnem obdobju. Se obrestuje, ja. Tako. To je bilo recimo, da če omenjen je bil primer študentov medicine in je bilo tako, da zdaj ne vem v Ameriki, koliko časa traja študij medicine, ampak je tako, da recimo v prvi polovici študentskega obdobja so imeli dajalci slabše ocene, zato ker so se ukvarjali tudi veliko z sovrstniki, pa so jim pomagali, ampak na dolgi rok so imeli pa oni od tega več, ker so si zgradili neko mrežo ljudi, poznanstev, pa so tudi od njih čez čas dobili nazaj, pa s tem recimo zelo tak enostavno, če ti inštruiraš nekoga, boš mogoče zdaj več časa porabil, to pa nek aspekt tvojega življenja recimo temu trpi, ampak boš ti ful poglobil to znanje. Se mi zdi, da je to pač, da ti ful se učiš s tem, ko učiš druge in da tako poglobiš svoje znanje. Ampak je nagrada zakasnjena, ne? Tako, delayed gratification. Potem shraniš si čas za lastne cilje, to je to, da ti zdaj s tem, ko dajaš, ne izčrpaš čist sebe, pa probaš ne izgoreti. Spodbujaj kulturo pomoči v ekipi, to je to, ko smo že rekli, da imaš čim več dajalcev, pa če to prepoznaš tako bolj dobro, da greš pa tudi nagradiš tiste, ki prispevajo oziroma dodajo se jim zasluge, pa že se to pove. Pa še zadnja 10, da daješ z veseljem, ne pa iz neke dolžnosti, ker pa je tako to chore. Že tebe izčrpa, pa tudi ta na drugem koncu, ki potem dobi neko tvojo pomoč ali pa nekaj, kar mu pač daš, whatever, nek dar, bo to čist drugače občutil in pač dodaš neko novo vrednost, pa neko iskreno radodarnost. Kako lepo. Torej, nauk te zgodbe je, da postani iskreni radodarnik. Iskrena radodajka postani. Kaj si pa pol, če si radodajka, si izenačevalec? Ne, to je še vsem dejali, če si iskrena radodajka. Veš da. Če si radodajka, ko jo moraš plačati, to si izenačevalec. Jaz nisem mislil to si zdaj. To vem, ako mu bo všeč. V glavnem, najni poslušalci morajo postati dajalci in dajati lajke, subscribe in share. In komentarje. Tako je. Jaz mislim, da je čas, da zaključimo današnjo epizodo. Jaz mislim, da je to dobra poved in da se z njo strinjam. In zato te bom pri tem podprl. In boš dal podporo. Ti si zdaj dajalec lahko takoj. Ker ti dajem podporo, da nehamo snemati. Hvala. Ampak zdaj bom pa jemalec, pa bom rekel, da moraš ti vse pospraviti. Gremo danes. Jaz bom pa izenačevalec, pa bom rekel, da lahko jaz pospravim, ampak ti pa moraš naložiti cel avto pa odpeljati stvari domov. Kar jih boš itak. Jaz bom pa neumen, pa se bom delal norca iz tebe, pa še spotakno se bomo potem. Dovolj za danes. Lepo se imejte in kaj dobrega pojejte, kakšne krofe, naprimer. Pa če ni še krofov, o čem ti pa se jih lahko na Trojane so skozi. Se krofov lušta drugač. Gremo na Trojane. Materej. Zmenjeno. Lepo bodte. Drage poslušalke in poslušalci, hvala za vašo pozornost. Komentirajte, lajkajte in se naročite, ker če ne, se bo kaj zgodilo, Florian. Če ne bomo vašim najbližjim povedali vse vaše temne skrivnosti. Vse. Čau.